Danes bi vam rada razložila, kaj je to tehnika EFT, Emotional Freedom Technique, oziroma po domače rečemo temu kar tapkanje. Beseda pomeni tehnika, s katero se čustveno osvobodimo. Torej, tehnika tapkanja, s katero se razbremenimo neke notranje čustvene napetosti, bodi si naših občutkov, bodi si nekega fizičnega neugodnega počutja. Tehnika je bila razvita leta 1995, gospod Gary Craig, strojni inženir, je to razširil po vsem svetu, danes milijoni to uporabljajo in tako je prišlo danes tudi pred mnogimi leti do mene in danes do vas, v vaše domove in upam tudi v vaša srca, da se navadite te tehnike in da jo začnete uporabljati. Gre pa preprosto za to, da naši občutki, ki jih ljudje nosimo, da so bolj v neki energijski obliki kot v fizični obliki. In zato s klasičnimi pristopi se ne moramo osvoboditi, kadar smo zelo prestrašeni, kadar smo zelo pod stresom, kadar smo zelo jezni, kadar smo zelo žalostni. Gospod Gary Craig pa je postavil en preprost postopek, ki ga se ga bomo danes naučili, s katerim pa lahko dostopamo do teh občutkov preko energijskih točk. Te energijske točke si je sposodil iz akupunkture, iz množice točk, ki jih mojstri akupunkture uporabljajo, je izbral 8 točk po obrazu, po zgornjem delu telesa, na katere tapkamo in na ta način dosežemo, da se jakost negativnih občutkov zmanjšuje. Torej, če smo mi osredotočeni na nekaj neprijetnega, kar v telesu čutimo, tako ali tako, recimo bodi si, da je to strah, ali jeza, ali žalost, ali preprosto neko neugodje, fizično ali pa čustveno, če mi tapkamo sočasno in smo hkrati osredotočeni na to, lahko dosežemo, da se jakost teh negativnih občutkov zmanjšuje. Torej, kako tehnika deluje? Gre za to, da so negativna čustva ali pa negativni občutki, da so to neke blokade v našem energijskem sistemu telesa. In s tapkanjem na te energijske točke lahko mi te blokade zmanjšujemo. Torej, zmanjšujemo jakost svojih neprijetnih občutkov. Torej, to je tehnika EFT, Emotional Freedom Technique, ali po domače tapkanje. In zdaj si bomo pogledali, kako postopek, čisto osnovni postopek, poteka v preprostih 5 korakih. In to se boste danes tudi naučili. Prvi korak je vedno, da se zavedamo, kaj se z nami sploh dogaja. Torej, to je tehnika, s katero gremo iz glave v srce, kjer preprosto želimo čutiti, doživljati in tiste negativne občutke zmanjševati. Prvi korak je torej, poglejte, kaj čutite, pa vas kar povabim, naredite vdih, izdih in bodite pozorni, kaj se vam v telesu dogaja. Koliko je jakost neprijetnega občutka, mogoče preprosto napetosti. Napetosti v ramenih, v prsih, v glavi, v trebuhu, različno ljudje doživljamo. Torej, to je prvi korak, da preprosto zaznate, kaj se z vami sploh dogaja. In zdaj smo že pri drugem koraku. Drugi korak je, da uporabimo lestvico nižjo 10, kjer nekako ovrednotimo, kako visoka je jakost tega počutja, negativnega občutka. Torej, 10 bi bilo, da smo zelo, zelo napeti, zelo, zelo prestrašeni, zelo, zelo jezni in nič bi bilo, da nimamo nobenega problema, da nam je čisto fino, da se počutimo lagodno, prijetno, udobno. Torej, prvi korak, zaznamo, kaj čutimo in drugi korak, da te občutke nekako ovrednotimo na lestvici od 0 do 10 in določimo, kako intenzivni so. Ni treba biti preveč natančen, dovolj je približna ocena 4 ali 5 ali 7, 8 ali nič, približno, okvirno, ni treba biti preveč natančen. In zdaj smo že pri tretjem koraku. Tretji korak je, da postavimo en tako vodni stavek, kjer tapkamo sočasno na tako imenovano karate točko in vključimo to občutje, ki smo ga govorili, in govorimo stavek in sočasno tapkamo. Stavek je sestavljen iz 2 delov. Prvi del je, da rečemo, kljub temu, da čutim te negativne občutke, to je prvi del, govorimo torej o negativnih občutkih, ki jih tisti moment čutimo, in drugi del je, da rečemo, kljub temu pa se imam rad in se sprejemam. Ali ženske, kljub temu se imam rada in se sprejemam. V redu? Torej, to je tapkamo na karate točko in rečemo, kljub temu, naprimer, da sem napeta, se imam rada in se sprejemam. In to vedno ponovimo 3-krat.
Torej, kljub temu, da sem napeta, se imam rada in se sprejemam. In še enkrat, kljub temu, da sem napeta, se imam rada in se sprejemam. To je bil zdaj tretji korak. Pri četrtem koraku te tehnike pa začnemo stapkati po obrazu in zgornjem delu telesa, torej začnemo kar tukaj na obrvi, tukaj govorimo pa čisto kratko in samo rečemo napeta sem. Potem gremo na stran očesa, spet smo kar blizu očesa na kosti in rečemo isti stavek napeta sem. Ves čas opisujemo to, kar ta trenutek čutimo. Tretja točka je pod očesom in rečemo isto, napeta sem. Četrta točka je spet pod nosom in isto rečemo, napeta sem. Peta točka je pod usti in rečemo, napeta sem. Šesta točka je na ključnici, lahko tapkate po eni strani ali po drugi strani in rečemo spet, napeta sem. Potem naslednja točka je pod pazduho, višini prsi. Tapkamo in rečemo, napeta sem. In na vrhu glave, čisto na koncu in rečemo, napeta sem. Tako, to je čisto en preprosti krog. In na koncu naredimo spet vdih, izdih. Kakorkoli in spet prisluhnemo sami sebi in pogledamo, kaj pa čutim zdaj. A se je karkoli spremenilo? Če se je ta moja napetost zmanjšala in spet poskusimo z lestvico vrednotiti, a je kaj drugače. Zanima nas, če se je kaj spremenilo, a smo kaj dosegli, a smo zmanjšali to napetost, da se je mogoče ostala enaka ali pa se je povečala. Tako, in zdaj bi z vami še enkrat ponovila ta isti osnovni postopek v primeru, da čutimo neko napetost, da se naučimo. Torej, spet začnemo na karate točki in rečemo, kljub temu, da sem napeta, se imam rada in se sprejemam in zdaj vas vabim, da že delate z mano, trikrat vedno rečemo na začetku. In potem je drugič rečemo, kljub temu, da sem napeta, se imam rada in se sprejemam. In še tretjič, kljub temu, da sem napeta, se imam rada in se sprejemam. In zdaj tapkamo ali z eno roko ali z drugo roko, po eni ali po drugi strani obraza, in rečemo, napeta sem, pa na strani očesa napeta sem, pod očesom napeta sem, pod nosom napeta sem, pod usti napeta sem, ključnica napeta sem, pod pazduho napeta sem in na vrhu glave napeta sem. Tako, naredimo vdih in izdih. In poglejte, kaj čutite. Jaz upam, da se je vaše počutje malo zboljšalo, da ste se sprostili, lahko da je ostalo enako, v tem primeru rabite malo bolj napredne načine, lahko pa da je vaše počutje ostalo, da se je celo poslabšalo, v tem primeru pomeni, da je v vas skrito veliko neprijetnih občutkov, ki počasi želijo priti na površje. Tako da jim bomo dali priložnost, da se lepo postopoma sproščajo. Tako, to je bil današnji video, naučili smo se osnov EFT tehnike tapkanja v petih korakih. Prvi korak torej prepoznamo, kaj čutimo, v drugem koraku nekako določimo oceno, kako intenzivno so ti občutki. V tretjem koraku tapkamo na karate točko in rečemo, kljub temu, da čutim to pa to, se vam rada in se sprejemam trikrat. In v četrtem koraku tapkamo po vseh teh točkah in v zadnjem koraku spet preverimo, kako se počutimo.